Dobrodošli na sestanku kluba Toastmasters. Toastmasteri ne pečemo tosta. Toastmasteri se kličemo zato, ker v angleščini to give a toast pomeni, morda kdo ve, imeti zdravico, nazdraviti. In to je tisti govor, ki je ob tem povedan. Ta Toastmasters International se v bistvu dogaja po celem svetu. Gre za sestanke, kjer se zberejo vsi ljudje, ki si želijo izuriti v javnem nastopanju in se družijo enkrat na teden. Pri nas v Ljubljani to počnemo ob četrtkih v Mestnem muzeju Ljubljana in sestanki potekajo točno od 7 do 8 ure. Enkrat se dobimo in imamo sestanek v slovenskem jeziku kot danes in vsak drugi teden v angleščini. Sestanek je sestavljen iz 3 delov. V prvem delu bomo slišali pripravljene govore. To so govori, ki jih pripravimo doma in sicer na podlagi priročnika. Priročnik je tale in vsebuje 10 projektov. Ko se teh 10 projektov izpolni, se lahko pridobi mednarodni certifikat za kompetentnega govorca. Drugi del sestanka je namenjen nepripravljenim govorom. To pomeni, da pridete na oder in ste izzvani z vprašanjem in 2 minuti prosto odgovarjate na vprašanje. In v tretjem delu se ukvarjamo z ocenjevanjem, kako nam je šlo, koliko mašil smo uporabili, kako smo uporabljali slovenski jezik in ali smo bili v časovnem okvirju. Današnja tema srečanja, ki sem jo izbrala, je skrbnost. Zakaj? Zato, ker mi je zelo všeč en citat in sicer ga bom povedala v angleščini. People don't know, don't care how much you know, until they know how much you care. Torej, ljudi na koncu dneva ne zanima, koliko mi znamo, ampak koliko smo skrbni. In mislim, da je ta naša skupina Toastmasters Ljubljana en tak živ dokaz, da smo zelo skrbni drug do drugega, se podpiramo in urimo v tem, kar si želimo, se pravi postati boljši govorci. Zdaj bi pa povabila slovničarko, da nam zaupa besedo dneva. Pa en aplavz. Torej, zbrala sem si po mojem mnenju eno najlepših slovenskih besed, ki pa jo nažalost vidim le v literaturi. Je malce zahtevna, v govorih je ne slišim, zato šelestenje bi želela, da bi danes uporabili malo več. Tako. Ta beseda dneva je še dodaten izziv za tiste toastmastere, ki se udeležujete sestankov že nekaj časa, potrebujete še dodaten izziv, torej morate čim večkrat uporabiti. In kdo bo prvi na odru, da se preizkusi? Prvi na odru bo Matej, ki je coach, zelo obožuje naravo in se je odločil, da se izpopolni v javnem nastopanju in to bo njegov že 5. govor. Kaj je cilj 5. govora? Da opazujemo še posebej njegovo neverbalno komunikacijo. Torej, ali ima dovolj očesnega kontakta, odprte roke, stabilno držo. Tako da pozdravimo z velikim aplavzom Mateja. Hvala Nina za uvod in hvala vsem Toastmasterjem in gostom za priložnost, da spregovorim danes o eni temi, ki je meni zelo pomembna in sicer gre za 3 principe človeškega delovanja. Zdaj, zakaj je to tako pomembno? Meni se zdi, da je to tema, ki lahko na tem svetu izniči vse človeške težave, vključno z vojnami in z vsemi psihološkimi težavami. In gre za osnovne gradnike, kako je naša človeška izkušnja zgrajena, zato je to tako pomembno. Tako približno kot je gravitacija ali pa električna energija. Gre za nekaj, kar ne moremo videti, ampak hkrati ima jasne posledice, ki jih opazimo z opazovanjem. Torej gre za znanstven prestop opazovanja in raziskovanja. In jaz bom danes spregovoril o teh 3 principih in koristnih posledicah. Torej, prvi princip je princip misli. Gre za to, da obstaja energija misli, ki je vedno prisotna in vedno skozi nas poteka, brez da bi bilo potrebno nam karkoli narediti. Drugi princip je princip zavesti.
Ta nam omogoča, da se zavedamo misli, ki švigajo v naši glavi, recimo, ali kjerkoli že, in omogoča, da se zavedamo naše izkušnje življenja. Tretji princip je princip uma, oziroma jaz mu pravim princip višje inteligence. Nekateri fiziki pravijo temu polje. Gre za princip, da obstaja nekaj več, kar omogoča, da stvari delujejo na tem planetu. Recimo, narava deluje na tak način. Rože vedo same, kdaj cveteti. Naše srce, kako more biti, ali pa trava, da raste. Ampak stvar je v tem, da tudi naš psihološki svet je zgrajen iz te iste višje inteligence. In to je bistveno za naše razumevanje, ker omogoča dve ključni koristi. In sicer ti principi skupaj nam dajo šelestenje za nek nov začetek. Zaradi tega, ker iz teh principov lahko razumemo, iz kje izhaja naša izkušnja življenja. Zato, ker izkušnja življenja izhaja od odznoter. Ljudje delujemo nekako tako v večini, da gledamo navzven, kako okolje vpliva na nas. Smo kot kamera v večini. In to pomeni, da opazujemo in potem naši občutki so posledica zunanjih okoliščin. In jaz pravim, da tukaj mogoče ni ravno tako. In je mogoče pametno pogledati še drugo perspektivo, da smo morda mi kot projektor. To pomeni, da kar se dogaja v naši glavi in v naših mislih, projeciramo na druge stvari in na ljudi. Ker naenkrat ratamo mi odgovorni za to, kaj se nam dogaja, za našo izkušnjo življenja in moramo in potem smo kar naenkrat imamo polno enih misli in kaj z njimi narediti. In običajni pristopi so taki, da se borimo z njimi in da jih probamo spremeniti in različne metode dobiti in znanja, kako zmanipulirati ta naš notranji svet. Dejansko misli so kot ena reka, v katero ne moremo večkrat stopiti. Naše misli gredo in pridejo in dejansko so vedno sveže, če jim dovolimo. In ta princip misli govori o temu, tej energiji misli in ne našem razmišljanju. Naše razmišljanje so obstoječe misli, ki jih zagradimo, jih zajezimo na tej reki. Ampak, če naredimo tak jez in ohranjamo eno in isto vodo, potem se lahko usmradi in narata nekoristna in vse sorti negativnih posledic. In jaz pravim, da samo je potrebno dovoliti oziroma se spomniti, da lahko odpremo ta jez, ki smo ga sami ustvarili, in spustimo skozi sveže misli in na tak način bomo ugotovili, da v bistvu vse, kar potrebujemo, že imamo v sebi. Da vso kreativnost in intuicijo že imamo v sebi. Smo ustvarjeni z nekim notranjim GPS-om, recimo, ki nas vodi. Če mu dovolimo? Dosti krat se ustavimo v nekem svojem našem svetu misli, in pozabimo, kot sem prej že povedal, da te naše misli mi občutimo, da ne občutimo čutimo zunanjega sveta. Torej, če ponovim, koristne posledice teh treh principov uma, zavesti in misli je to, da ljudje našo izkušnjo življenja ustvarjamo od odznoter z našimi mislimi, da vedno čutimo naše misli, in da imamo vse že v nas, kar potrebujemo za iti naprej, če si to le dovolimo in zaupamo tej višji inteligenci, da nas vodi naprej. Hvala za pozornost. Hvala, Matej, za prvi govor. In drugi govor bo začela Jana, ki je trenerka mehkih veščin, kaj to pomeni, da v korporacijah uči s treningi, kako najučinkovitejše prodajati. In njen govor je prvi govor po priročniku, kaj to pomeni, da bo prebila led in tako začela z priročnikom. Jana, prosim, če prideš na oder.
Kdo se je že kdaj vprašal, kaj si želim početi v življenju? Pa bi skor prosila roke gor. Aha, ok, vidim kar nekaj rokec. Jaz sem se to 15 let spraševala, ne? In 27. marca 2015 sem jaz končno prišla do tega odgovora. Ne? In jaz seveda sem se ta dan zelo zapomnila, bil je petek. In odgovor na to vprašanje je bilo, da si želim postati trener in coach in pomagati ljudem, da postanejo boljši in bolj učinkoviti na delovnem mestu. Zdaj pa iz kje je prišla ta ideja? Jaz sem delala v prodaji in vodenju prodajnih timov celo odraslo življenje. Delala sem tle v Sloveniji, pa v Nemčiji, pa na Madžarskem, pa v Srbiji in sem videla, koliko težko je dejansko biti motiviran, dati vse od sebe v okolju, ki ni tako, kot bi si želel, kjer vodenje ni tako, kot bi si ga želel, kjer odnosi niso taki, kot bi si jih želel in komunikacija mogoče ni taka, kot bi mogla biti. In potem, ko je pač prišla ta ideja, ta želja, je tudi zelo hitro prišla rešitev. Se veste, to takrat stvari pridejo v naše življenje, ko je čas. In takrat sem se srečala s podjetjem Krauthammer. To je mednarodno podjetje za razvoj kadrov, izhaja iz Švice in njihov slogan je Bringing out the best in people. Se pravi, izvabiti najboljše iz ljudi. In ko sem jaz to slišala, sem vedela, evo, to je to, ne, to si jaz želim početi. In spomnim se recimo enega treninga, ko, ne vem, 8 mesecev smo skupaj delala, ne, 6-krat smo se dobili z udeleženci in na prvem treningu mi ena ženska reče, tako predstavljali smo se in pride do mene in reka, lejte, jaz sem stara 50 let, jaz se spreminjala ne bom, jaz sem tle zato, kar moram biti. In pol po 8 mesecih, ko smo enkrat se usedle skupaj na kavo in je rekla, ti Jana, si me, mečkam pa si me vred spravila. In to je to, ne, se pravi, da rečeš, da izvabiš najboljše iz ljudi, da postanejo boljša verzija sebe in da imaš priložnost to dati ljudem je zelo lep občutek. In izvabiti najboljše iz ljudi, to, da tudi pokažejo s okolju, je umetnost. In jaz sem zelo vesela, da sem lahko del te umetnosti. Kako jo pa vidimo ali pa lahko dokažemo, so pa meritve. Se pravi, kar mi delamo, je predvsem, da si želimo zmeriti učinek treningov, kakšno je bilo vedenje udeležencev prej in kakšno pol. In tako vem, kaj je rekel enkrat direktor na Mercatorju, tle pač kadrovske službe, to je bil res trening, ki je imel učinek, ne? In seveda, to je zelo dober občutek. Zdaj bi vam pa rada pokazala še nekaj par materialov, ki jih imamo. In sicer tole so naši avatarji, takole izgledajo. To so piši, briši tabelce in na njih lahko udeleženci povejo, s kakšno voljo so prišli na trening, so tako zelo zabavne. In danes imam poleg moje sabo še avatarje mojega tima. Tako da ena je Nina, nekaj je tudi tukaj. Matej. Isto, in pa še Julija se nam je tudi pridružila, tako da sem seveda zelo vesela, da lahko pač podjetje raste. Druge so pa take mimo kartice s ključnimi sporočili, vsi rečejo, wow, to je dobra stvar, ne, ker ljudje ponavadi ne berejo tisto, kar jim daš na treningu, tako da recimo eno moje najljubših sporočil je, zakaj otroci postavljajo odprta vprašanja? In odgovor je, ker želijo vedeti vse. In zakaj odrasli postavljamo zaprta vprašanja? Zato, ker mislimo, da vemo vse. In to je tako zelo pomembno sporočilo. Zdaj, to je pač moj prvi govor na Toastmastersih. Ne? In mogoče bi si kdo rekel, lej, zakaj
pač to rabiš, ne, si stalno z ljudmi, pa si trenerka, zelo malo ljudi lahko ve, da imam jaz strašno tremo pred javnim nastopanjem in sem zelo vesela, da ste me tako lepo sprejeli in da bom lahko pač urla svoje veščine na Toastmastersih. Zdaj, izbrala sem si pa to temo predvsem zato, ker delo res predstavlja en zelo velik del mojega življenja. Drugače sem še mamica, dveh otrok, tako da hvala lepa in to je vse z moje strani za danes. Hvala, Jana. Torej, z Jano zaključujemo prvi del našega srečanja, ki so pripravljeni govori. In vstopamo v nov del. To so nepripravljeni govori, ker če se urimo v tem, da se naučimo doma in potem to povemo, je to prva stopnja, druga stopnja je pa potem nepripravljen pridati na odr, sprejeti vprašanje in na njega prosto odgovarjati. Poglejmo, kdo si bo zbral ta izziv. Izzive nam pa je pripravila Nevenka, ki je matematik, IT-ovka, pa ne ravno najbolj tipična. Nevenka, dobrodošla. Pozdravljeni. Torej, kot ste slišali, povedala vam bom izhodišče, na katerega boste potem govorili eno do dve minuti. Časomerilka vam bo pokazala pri eni minuti zelen znak, pri minuti pa pol rumenega in pri dveh minutah rdečega in potem imate še čisto malo časa, da zaključite. Teme omizja so organizirane različno. Danes bomo poskušali jih predstaviti kolikor toliko standardno, vseeno bi vam pa dala še en majhen dodaten izziv. Vzpodbudilo me je oddaja na valu 202 pred kakšnim tednom in sicer, ko so improvizirano govorili v osebi ene ženske. Mislim, da je bila tam Valerija, pri nas bo pa Vera. To pomeni, vse, kar vam bom jaz danes dala kot izziv, govorite v prvi osebi z vidika te osebe, te Vere. Predstavljali se bomo pa v času, začeli bomo enkrat, ne vem, tam mogoče pri desetih ali pa nekaj tacka, mečkan kasneje in potem bomo hodili naprej v času in predlagam, da tisti, ki boste naslednji, upoštevate določene stvari, ki so se zgodile v njenem življenju do takrat. No, tema je skrb. Ja, celo življenje jo bo nekaj skrbelo. Pa začnimo. Recimo, da je stara, da ne bomo začeli čisto v otroštvu, tam nekje 15 let. No, kdo se javi, da pride gor in pove, jaz bom pa povedala, kaj jo skrbi zdajle. Bravo. No, da ti povem, nekam se mora vpisati na srednjo šolo. Pišoka, pa kam se ne vpišem na to šolo? Mamo ful nekaj skrbi, pa ful mi nekaj govori, da mora biti dobra izobrazba, pa da ram mognar. Pa tudi domače branje imam neko šelestenje listov, dreves, ta profoksa za slovenščino, kar nekje, cela krava je, pismo je. Ah, moj Luka, ko se njega spomnim, mi zašelesti srce. Njega res skrbi zame, dobenega druga pa ne. Mater, bedna družba, potrošniška, ej. Sam siljo me v nekaj, da moram nekaj početi, se nekaj učiti. To je kar nekaj. Anarhistka bom. To bo še lestel pol po družbi. Ono, kritike, grafiti. To bom napisala svoj dnevnik. Pismo rosno vse me. Oni sam govorijo, da je skrbi zame, pa je v bistvu ime NK zame. Tudi to gre v dnevnik. Ko sem bila mlajša, je bilo vse lažje. Takrat so starši pristno skrbeli zame. Mi brali pravljice v šelestenju, v kraličnah. Zdaj pa sam težijo, mater, ne. Pa mi reče, da sem puberteti. Kaka puberteta? Jaz vem. Jaz vem, kaj hočem biti. Anarhistka. Ne? Hočem spremeniti to družbo. In pa res skrbeti za ljudi. Ne? Trajnostno. Trajnostni razvoj, to smo nekje malo pre geografije. Ja. To nekje recikliraš pa to. Pa se mi zdi fajn, mi je všeč, ne? Da res nekdo skrbi zate, pa za planet, ne? Ker
ne vem, sem gledala na Discovery o neko stvar, uničujemo planet, majke, ne. In ti starši, pizda, še kar težijo, ne. Planet tam propada, mladina propada, pisala sem spis, ne, neka propadla generacija, ne. Ni prihodnosti, ne. In njih pa skrbi, kak je imam ocene. Ej, družba propada, kak je ocene. Luka me ni pogledal, to je pomemben, pismo rosno, ne. Ampak ja, anarhistka bom. Hvala. Bravo. No, Matej je dokaj uspešno prebil led, ampak jaz zdaj res ne vem, kam se je opisala, razen tega, da bo anarhistka, pa podimo par let naprej, no. Kdo pride naprej povedati, kaj jo bo skrbelo? No. Izvoli. Jana, dej, mečkem bolj konkretno. Zdaj pa fakulteta. Zdaj me pa še bolj skrbi, kaj bom upisala, ker fakultete za anarhijo ni. No, tako da... Ja, nač tale gimnazija, ne. Sem mislila, da v teh 4 letih bom le ugotovila, kaj si želim početi. Joj, mami prav, da bi mogla nekaj tehničnega, da končno pridem do enega poklica. Jo, jaz pa ne vem, da bi šla na FDV, mogoče politologijo. Tako se kar vidim, kako lahko spremenim svet. Politologija bo po moje v redu, ali pa... Ne vem, da danes gremo s puncami ven, pa gremo žurat. Mogoče mi bojo one lahko svetovali, kaj bi lahko... Pismo ful me skrbi, pa tale smrkla, ta špela, ona mi stalno nekaj najeda in ful gre boljše tlele v tej gimnaziji, ka men. Pismo, ona se bo lahko ziher na politologijo opisala, jaz pa ne. Mogoče pa tudi. Ali pa, če bi šla na filozofsko, to so te, a veste, kaj rečejo, deficitarni poklici in bom sigurno dobila službo. Ja, se vidi, kot recimo, ne vem, kaj se vem, kaj bi lahko počela. Ja, filozofska se mi zdi v redu. Po mojem bom šla na filozofijo. Hvala lepa. No, Jana je lepo nadaljevala verino zgodbo. Gremo naprej z novimi prostovoljci. Kdo bo povedal, kaj bo skrbelo Vero čez 5 let? Kdo? Naslednji. Zdaj je pa tako. Ni ravno v današnjem časovnem okviru, ampak kakšnih 5 ali pa malo več let je minilo. Faks je tam nekje v pisanju diplome parih let, ampak razmišlja otroka, da, ne, a mogoče je že skrbijo. Kaj razmišlja o tem? Jaz sem anarhistka, zdaj sem naredila pač to primerjalno književnost in bibliotekarstvo, ker na filozofijo se mi pač ni uspela opisati, ampak še zmeraj. Zdaj z Matijo sva nekako odločila se, da bova skupaj, ampak ne vem. On bi rad otroke, jaz pa mislim, da to ni zame, ker, a veste, kaj najbolj prispeva k ogljičnemu odtisu? Da imaš otroka. Seveda, imaš mnogo potrošnika. In zdaj sem mu rekla takole, zdaj, če bova imela otroka, potem bo samo pralne prelice, oblečen bo pač v te naravne materiale. Skratka, najin otrok bo nobenega vozička na borabu, nosil se bo v tisti bisagi. Samo skrbi me, ker ne bo mogla z njim večno ga spodbujati k temu nizkemu ogličnemu vtisu. In dobro, tam nekje do 30 ga, pač takrat bo še sigurno z mano. No, mogoče do 40 ga, ker... A veste, ko bom pa stara, me bo pa skrbel, kdo bo skrbel za me, pač, ko bom 80, 90 in ne bom mogla pač v tem domu biti in, ja, imela bom otroka,
vzgojila ga bom totalno minimalistično in on bo z mano potem v pozna leta. Mislim, da to bo najboljša odločitev. Hvala. No, naslednjega prostovoljca že imamo. Pa se predstavimo še par let naprej. Ja, otroka imamo in sedaj se naša Vera srečuje z izzivom ali skrbjo, kako uskladiti delo in poslovno kariero. Okay. Ne, otroka in poslovno. Okay. No, kot ste že izvedeli, sva se odločila za otroka in privekal je na svet. To je bil najlepši trenutek v mojem življenju. Vse dokler ni spregovoril, kaj ti potem ga je bilo težko utišati. Kar je bilo seveda dodatno veselje v naši hiši, dodatna energija, ampak če otrok govori po dnevi in po noči, zna biti to malce obremenjujoče. Kaj ti, če se ne naspiš, trpi tvoja karijera. Če trpi tvoja karijera, pa ji posvečaš preveč časa, trpi tvoja družina in nekako težko dobiš tisto pravo ravnotežje. Ampak, kot da to še ni bil dovolj velik izziv, ko je najin otrok zrasel tam do 5., 6. leta, en dan pri zajtrku se pač obedujeva zdravo, polnozrnato, bio, eko in hrano z vsemi možnimi priteklinami. In naenkrat me pogleda globoko v oči. Slišala sem šum vetra ter šelestenje listov zunaj pod oknom, ko je zadržal 2 sekunde svojo misel in me vprašal: "Mami, kaj naj počnem v svojem življenju?" In mislim sama pri sebi. 25 let že gruntam in še mi ni jasno. In naj tebi odgovorim na to vprašanje. Kako? Kako? Kakšno modrost zahtevaš od mene? In sem ga gledala in sem mu rekla: "Sine, pojma nimam. Itak vse, za kar se boš izobrazil, roboti znajo storiti bolje od tebe, tako da zelo težko ti dam nasvet na tem mestu. Ampak ti pa želim veliko sreče, ker je boš potreboval." No, Vera ima zdaj sineta in pač mu ne ve povedati, kaj je smisel življenja. Ampak ne glede na to, da je povsem odprta, pa vseeno, ko se sine odloča o tem, kako in kaj, nam bo pa povedal kdo. Kdo se javi? Rabimo še enega prostovoljca in še enega in še enega in še enega. No, Marija, ti nam boš pa povedala, kako jo skrbi in kako poskuša vplivati ali ne. Dragi sine, se veš, kaj sem ti zadnjič rekla. Pojma nimam, kaj ne počnem v življenju. Kako, jaz, kako ne svetujem tebi. Vsekakor želim, da si vedno slediš svojemu srcu in, ne vem, pojdi v gost, poslušaj, ne, šelestenje smo že večkrat imeli, ne. In mogoče, ne, že vem, kaj lahko narediš. Gotovo lahko se ti kaj prikazalo danes v sanjah. In tole uporabi. Če pa ne veš, pa lahko se odločiš, še vedno, da si anarhist ali mečeš kocko, zakaj pa ne? Če pade 1, boš filozof, če pade 2, boš računalničar, če pade 3 ali 4, boš mogoče ekspert za umetno inteligenco, da ne bodo, in boš naredil robote, ki nas ne bodo premagali, seveda. Če pade 6, pa greš po svetu. Torej, moj dragi sine, vem, da si na prelomnici in vem, da pričakuješ pomembne besede od mene, ampak žal ti jih ne morem dati. Kaj ti vsak mora to začutiti sam? Torej, žal nič globokih besed od mene. Sicer pa me tako tako več ne poslušaš, vse to vem. Da ja, kaj ti naj še rečem kot drugega, kot vso srečo v tvojem življenju. Tako, hvala. Naslednji prostovoljec, vse gremo lepo po vrsti, mogoče že veste, kaj bo naslednja skrb ali pa ne.
Kdo pride? Takole je. Kriza srednjih let, njenega moža in pošteno jo skrbi. Par dni nazaj sem končno ugotovila, kaj je smisel mojega življenja. Zadala sem si, da se mi v sanjah prikaže, kaj to je. In res, zaspim in zjutraj, ko se zbudim, sem točno vedela, kaj je to. Problem je bil samo to, ko si tega nisem takoj zapisala, pa sem pol pozabila. Ampak vem, da ta stvar obstoja. Zdaj, ko sem skoraj rešila to stvar, se je pojavila pa nova. Zdaj mi pa začel skrbeti za mojega moža. Nekaj se mu dogaja, pa sploh ne vem, kaj. Gleda televizijo, ne ukvarja se več z mano, kuham ne več dobro in sploh ne moram ugotoviti, kaj je narobe. Že okrog 3 mesece in 15 dni o tem razmišljam in ne morem ugotoviti. Mogoče si bom dala namero v sanje in bom to ugotovila v sanjah. Ali pa mogoče še boljš, mogoče bi ga pa lahko vprašala. Ja. Hvala. Noč se izogibati, ker itak prijete vsi na vrsto. Kdo bo naslednji? Zdaj pa takole. Otrok se je odločil, kar se je odločil, mož se je tudi umiril po par letih. Zdaj pa pride problem. Skrb za starše. Glede na to, da sta bila oba dva starša že zelo slaba, so ugotovili, da je najboljše, da jih dam v dom, ker bodo tam še najbolje za oba dva dobro poskrbeli. In jima obema želim vse lepo v domu. Hvala. Kdo še ni nič povedal o skrbeh naše vere? Drugače pa, kdo kaj je že bil, še enkrat. No, če
pomislimo, kje smo, se pravi, poskrbeli smo zdaj tudi za svoje starše. Počasi se naše življenje delovno približuje zaključku. Penzijo bomo dočakali, ampak me ful skrbi. Skrbi me in skrbi in skrbim, skrbim in nič ne naredim. Kaj lahko naredim? Penzije ni, denarja pa ogromno. In zdaj skrbim, kam bom šla na dopust. Imam problem, ker ne vem, kam bi šla. Spet sem na začetku, kjer sem začela. Skrbi me, ker se ne morem odločiti. Tu je moja največja skrb. In ne glede na to, ali je skrb koristna ali ne. Mogoče me bo srečala pamet čez 5 let z naslednjim govorcem. Mogoče se bom zbudila na rajskem otoku in bom skrbela o nečem. O čem bi skrbela na rajskem otoku? Penzija, kaj je že to? Penzija. Zunaj šelestijo listje in penzije od nikjer. Ampak jaz sem srečna, ker imam poln račun denarja in ne vem, kako bi ga zapravila. Zanimiva skrb. Wow. Skrbim, skrbim in nič ne naredim. Hvala. No, mislim, da smo lepo zaokrožili tole skrb, tako da se naše teme omizja s tem zaključujejo. Prosila bi še Marijo, da nam prebere po vrsti, kdo je sodeloval, da se potem odločite in napišete, kdo je najbolj učinkovito danes skrbel. Hvala. Najprej je bil Matej, potem Jana, Mojca, Marija, Marko, Grega in Matej Miklavec. To se pravi, prvi in ta zadnja sta bila Matej. Hvala. Prosim, napišite ime tistega, ki vas je najbolj prepričal na listek in ga pošljite k meni, na koncu pa razglasimo zmagovalca. Sedaj pa počasi predajam besedo nazaj Nini, da nas popelje v naslednji del. Hvala, Nevenka, za odlično pripravljene izzive. Torej, vsak teden se srečamo z drugačnimi izzivi, vsakič lahko nekdo drug pripravi vprašanja in se res preizkušamo. Današnji izziv je pa poleg teh tem omizja tudi tale mikrofon, ker ponavadi nastopamo brez njega, tako da imamo danes še dodatno delo. Naslednji del je tudi zadnji del današnjega sestanka in sicer gre za ocenjevanje. Ocenjevanje in ta celotni del bo vodil naš Marjan, bivši predsednik kluba Toastmasters, drugače podjetnik in coach. Marjan. Kot včasih pomaga, da preden zapustimo svojo hišo, da se pogledamo v ogledalo, tudi tukaj povratna informacija zelo pomaga, če se želimo izboljšati. Naša ocenjevalna ekipa je sestavljena iz večjih članov, namenjena pa je temu, da dobimo povratno informacijo oziroma ovrednotenje našega nastopa na različnih nivojih. Najprej bomo poslušali oceno pripravljenih govorov in prvo oceno, oceno prvega govora, bo podal Grega. Grega je zelo pogumen član našega kluba, ki se ne ustraši izziva in vsako priložnost, ki jo ima, jo zgrabi, da pride na oder. Tako se je tudi danes tik pred zdajci odločil za to vlogo in jo zgrabil z obema rokama. Prosim, Grega, pridruži se mi na odru. Hvala. Celotni tvoj govor si imel zelo dober stik z celotnim občinstvom.
Včasih si bil malo preveč na mestu, ampak si proti koncu govora tudi to zelo dobro izboljšal. Dobro si uporabljal obe dve roki in si imel tudi dobre poudarke z rokami. Dobro je bilo tudi to, da si držal mikrofon v obeh dveh rokah. In tvoj govor mi je bil zelo všeč in tako še naprej dobro nadaljuj. Hvala. Naš drug pripravljen govor je bil prvi iz priročnika Competent Communicator. Jana je z njim prebila led. Ovrednotila ga pa je naša članica Mojca, ki ne samo, da je zagovornica zdravega življenjskega stila, trajnostnega razvoja in izboljšanega sveta, ampak je tudi izvrstna blagajničarka našega kluba in z budnim očisom skrbi nad našimi prilivi in odlivi, da je naš klub v dobrem stanju. Prosim. Hvala za tako lepo najavo. Jana, bravo za pogum, prebila si led. Vidi se, da to delaš tudi poklicno, da pogosto stojiš na odru pred tečajniki. Ima zelo dober stik z občinstvom, z očmi si lepo potovala po publiki. Tvoja drža je tudi dokaj naravna in takoj si vključila občinstvo, kar mi je bilo še posebej všeč z vprašanjem. Je pa, to se pravi govor, je bil o tvojem poslanstvu, kako si ga odkrila in kako ga živiš. Mislim, da si dobro strukturirala zgodbo. Mogoče se mi je zdelo preveč tem za prvič, da si hotela povedati vse, bi šla lahko pa bolj v globino. Recimo, mene bi zanimalo, kaj se je s tabo dogajalo, ko si začela biti trenerka. Ti si nam predstavljala tudi tim, ki recimo bi bil lahko tema svojega govora. Govorila si jasno in razločno. Ta mikrofon, mislim, da nam vsem danes predstavlja izziv, ti si imela pa še veliko pripomočkov, tako da včasih z zapiski v roki in s pripomočki in z mikrofonom je potem si v bistvu kar dobro skoordinirala vse skupaj. Zapiske mislim, da bi mirno duše pustila na stolu, ker jih nisi gledala, imela si jih bolj za občutek varnosti. Moj vtis je bil res, da morda bi šla lahko bolj v globino, da bi se poglobila v to svojo zgodbo in nam še bolj predstavila sebe. Mislim pa, da smo tudi zdaj zvedeli kar nekaj osnovnih reči in kaj te žene in se veselimo naslednjih govorov. Hvala. Naša srečanja so dvakrat mesečno v angleškem jeziku, ostala so v slovenskem jeziku. Slovnica je zelo pomembna pri naših nastopih, zato ker je zelo priporočljivo, da naši slušatelji razumejo, kar jim govorimo. Danes je nad našo slovnico bdela novejša članica, zelo ambiciozna, Sara Rudman, ki je
pretekle 4 leta skoraj preživela v tujini zaradi študija, zaradi želje po potovanju, kjer je dobila veliko dragocenih izkušenj. Njena želja pa je, da iz sebe naredi boljšo govornico, govornico z boljšo držo in tako kot Grega je tudi, da ona tik pred zdajci zgrabila to priložnost in sedaj se bo preizkusila v vlogi ocenjevalca slovnice. Hvala, Marjan. Torej, danes so bili vsi govorci zelo, zelo dobri. V bistvu sem prav navdušena nad vašo slovnico. Zares sem se potrudila, da bi kaj našla, tako da začeli bomo z Nino. Eno stvar sem ujela, namest koliko si rekla koliko. Potem, Matej, tebi večkrat pride tvoj naglas na poto. Kako? Tu? Ali pa? Morda? Morda. Par besednih zvez sem ujela, kot naprimer koristna posledica. Mogoče malo čudno zveni. Že imamo v sebi. Imamo že vse v nas, kar že potrebujemo. Mogoče bi to malo zamenjala. O čem bi skrbela? Kaj bi me skrbelo? Potem pa šelestijo listje, šelestijo listi. In seveda osmradi. A je to sploh sloven? Ne vem. A je primerna beseda? Ne vem. Potem Jana. Tle, tukaj. Pismo. To sem slišala. Mogoče bi se raje, čeprav smo bili najstniki oziroma mladi, se lahko tega izogibamo. Nevenka, nimam pripomb. Iskala sem, nisem nič našla, brezhibna slovnica. Potem Matej. Zelo dobro si predstavil našo najstnico, ki uporablja veliko psovk. Lahko jih tudi navedem. Torej, piščuka, mater, majka. No, čeprav niso prehude. Dnar, profoksa, ampak dobro je zauzel svojo vlogo. Potem Mojca, jaz te moram pohvaliti. Ujela sem kr namest kako. To se vsak, to vsi delamo. Imaš zelo bogato besedišče. Uporabila si, mislim, da je bila taka besedna zveza z očmi, se sprehodila po občinstvu. To je nekaj najlepšega, kar sem danes slišala. Tako da čestitam. Potem, Marjan in Marija, vama se vidi, da sta že bila na Hrvaškem danes. Dragi sine, sine, slušaj. Marko, spet brezhibna slovnica, slišala samo Alpa, ali pa. Grega, pri tebi tudi tako. Eno obsedno zvezo sem mogoče slišala, tako še naprej dobro nadaljuj. Še kar tako naprej, nekaj tako. To je vse. Hvala. V naše govore se včasih prikradajo besede, ki tam nimajo mesta. Temu rečemo mašila. To so ami, ami, cmoki in razno razne podobne nepotrebne nepotrebni zvoki. Nad njimi je danes bedela Svetlana, ki je naredila korak več kot ostali, kajti slovenščina ni njen prvi jezik, a je vseeno prevzela to vlogo in pokazala dodatno mero poguma. Prosim, da nam poveš, kako nam je šlo z mašili. Tudi jaz sem se morala potruditi, ker ste bili zelo pridni. Torej, sem pri Nini, pri Mateju nisem videla nobenih Okej, Matej, ti ponavljaš besedo in zelo pogosto, ampak to ni nič takega, se mi zdi. Glavnem, emov in smokov nisem slišala. Pri Nini vse je bilo super. Jana, kar nekaj am in to pri tvojem govoru. Nevenka, zelo pogosto am, sem naštela 5, ampak se mi zdi, je bilo malo več. Jana v temah omizija tudi kar nekaj amov,
Mojica zelo pogosto, zelo veliko cmokov, zelo veliko sem nehala šteti. Marija tudi cmoke so bili, Sara zelo pogosto skoraj po vsake druge besede. Drugače pa to, kar sem slišala. Hvala. Naša srečanja so časovno omejena in posledično tudi vsak izmed naših nastopov. Kako nam je šlo na tem področju, je merila, štela in štopala naša vrla orožarka oziroma oseba, ki je zadolžena za tehnično podporo ter izgled našega kluba, ob enem je tudi mamica ter razvijalka aplikacij. Vse v eni osebi. Prosim, Marija, pridruži se mi na odru. Hvala. V eni knjigi piše človek, modro uporabljaj svoj čas, kaj ti nobena sekunda se ne vrne. In kot si že Marjan omenil, potrebno se držati časovnih okvirov. In moram reči, da ste se danes pravzaprav vsi držali časovnih okvirov. Razen Mojca, ki si bila mičkem prekratka pri svoji ocenjevanji in Svetlano, ki si bila pa za kar minuto prekratka. A pri tem je pa še rada rekla, da ko se ocenjuje oziroma meri dolžina govoru, je dobro, da imamo dobro orodje, kajti pri ocenjevanju, pri štopanju Janinega govora se moja aplikacija sesula, tako da, žal. Ampak sem potem v mislih štela naprej, toliko z moje strani. Hvala. Verjetno nisem jaz naredila aplikacije za to. Verjetno je to posledica. Oziroma vzrok. V glavnem, splošna ocena srečanja, današnje srečanje je bilo malce drugače kot ostala, malce bolj zahtevno, kar smo že izvedeli prek mailov. Nina je storila vse potrebno, da bi že pred srečanjem zapolnila vloge. Žal se člani niso prijavili na nje, dokler jih nismo pocukali za rokav na samem na licu mesta, tik pred srečanjem, kar ni idealno, ampak tudi take priložnosti so dobrodošle, seveda, zato ker Toastmaster kot vodja ocenjevalne ekipe tako preizkušata svojo prilagodljivost ter potrpežljivost in svoje mehke veščine, ker tik pred zdajci rešujemo srečanje. Dodaten izziv je predstavljal mikrofon, ki ga nismo vajeni, na prejšnjih srečanjih ga nismo imeli, ampak Nina je poskrbila, da smo pred srečanjem imeli priložnost se seznaniti z njim, kako ga bomo uporabljali, kako si ga bomo podajali in tako naprej. In tehnično, Peter in Nina sta bila že več kot pol ure prej tukaj, sta pripravila prostor kot opremo. Kar se tiče ocenjevalcev, se mi je zdela vaše urednotenje govorov, se mi je zdela na mestu, nekaj manjših spodrsljajev, recimo Sara je, pogrešal sem informacijo, kolikokrat in kdo je uporabil besedo dneva, drugače smo začeli točno ob času, imamo še 7 minut do konca, mislim, da bomo tudi zaključili takrat, kot je predvideno. In posebna pohvala gre članom, ki so v zadnjih 10 minutah sprejeli izziv, sprejeli vloge in na ta način smo lahko srečanje speljali gladko in jedrnato, kot za naš klub pritiče. Hvala. Torej, tako izgledajo naša srečanja. Če vam je bilo kaj od tega všeč, ste tudi vsi gledalci na spletu vabljeni, da se nam pridružite. Torej vsak teden ob četrtkih od 7 do 8 v Mestnem muzeju Ljubljana. V drugem nadstropju poteka tako srečanje, kjer se lahko urite v veščinah javnega nastopanja. Kot ste opazili, imamo zelo strukturiran sestanek, najprej tiste govori, ki jih pripravljamo doma, in za vse tiste obiskovalce, ki boste želeli, lahko se na nepripravljenih govorih kar tako javite. Tako da ni nujno, da samo opazujete. Prvo srečanje je brezplačno, tako da res ni nobenega dvoma, da ne bi prišli vsaj pokukati, kako to res gleda. Ja, najprej bi še enkrat povabila Jano, da ji predam njeno prvo značko, ker je danes prebila lečen. Velik aplavz, prosim. Evo, to bo prva za v posebno vitrino. Ja, si bom zapomnila. Evo, super. Potem pa bi povabila, ja, a bomo še fotkali, jaz moram se malo znižati. Potem bi pa povabila še, da pride tista Nevenka, ja, in pove, kdo je zmagal na izzivu v nepripravljenih govorih. No,
Kdo je najbolj učinkovito skrbel oziroma bil zaskrbljen, ste odločili s svojimi glasovi in zato, da boste videli, da tudi gostje, zdaj ne vem, Matej, mislim, da si gost, ne? Si član. Matej je zmagal. Matej. Evo, izvoli. To pomeni še en razlog več, da pridete pogledat, lahko tudi zmagate, ampak drugače si bil pa res dober, če so se ti zapomnili od začetka in tvoje skrbi na začetku. Še enkrat čestitam. Evo, in ker je Matej današnji gost, me še zanima tvoja kratka refleksija, kako ti je bilo na srečanju všeč. To lahko kot Matej odgovarjam, ali kot Vera? Dobro, kot Matej. Meni so to smasne srečanja zelo všeč zaradi strukture, ker lahko v eni uri zelo veliko povadiš, slišiš in dobiš feedback, povratno informacijo, pa ful so zabavna. Ta refleksija tega srečanja, presenečen sem nad kvaliteto govorov in govorcev, ko sem jaz bil ne, par let nazaj, nismo bili tako dobri, tako da očitno klub zelo dobro deluje in vse, ki želite vaditi, lej pogumno, pridite se v mestni muzej in pač rasturite vaše govore, da bojo še boljši. In to je to. Hvala. Hvala. Torej, jaz bi se vam rada vsem zahvalila, še posebno zahvalna pa gre v živo.si, Petru Kastelicu, ki nas snema danes v živo, ki je omogočil neposredni prenos iz muzeja Ljubljana in hvala vsem gledalcem na spletu in vam, ki ste prišli. En velik aplavz si zaslužimo vsi.